udeležbo na tej novinarski konferenci. V Slovenski demokratski stranki smo se odločili, da glede na predlog našega podmladka vložimo spremembo zakona o skupnosti študentov z namenom, da zajezimo korupcijo, ki je z neba vidna v tej organizaciji in ki jo tudi mediji v zadnjih letih, mesecih razkrivajo in na njo opozarjajo. Povod za takšno razpravo je bila oddaja Tarča na nacionalni televiziji, kjer se je govorilo o tem, kako netransparentno, koruptivno, lahko rečemo celo na mafijski način, se porablja denar dijakov in pa študentov, denar, ki ga svojim delom preko študentskih servisov, preko študentskega dela prinesajo v blagajno Študentske organizacije Slovenije. Iz tega naslova se nekako letno steče okoli 12 milijonov evrov. Zakon na splošno, ki ureja študentske organizacije, to se pravi zakon o skupnosti študentov, je na splošno pomanjkljiv, je že star, potrebno bi ga bilo novelirati. Nenazadnje je takšen sklep, da naj vlada k temu pristopi, sprejel tudi odbor za izobraževanje v prejšnjem mandatu leta 2016, da bo sedaj po 3 letih praktično vidimo, da ni nič od tega. Še naprej pa se pojavljajo stalni, predvsem zelo jasni in pa utemeljeni očitki o netransparentnem porabljanju denarja s strani Študentske organizacije Slovenije za vse drugo, samo za tisto, kar bi si študenti zaslužili, to se pravi za sam študijski proces in pa za vse, kar je potrebno, da lahko študijski proces pri študentih nemoteno poteka in je predvsem povezano s socialnimi vprašanji, to pa je stanovanjska problematika, tukaj imamo v mislu študentske in pa dijaške domove, potem same štipendije, pomoč v različnih oblikah in tako naprej. Zagotovo je to prvo mesto, za kar so študentske organizacije zadolžene, ne pa zarajanje, kjer je alkohola in pa hrane v neomejenih količinah, za razne jadrnice, za razne kampuse, kjer se nekako planira, da se ga postavi tam, kjer je nekakšen prostorski načrt predvideva, da bo potekala železniška trasa in potem ugotavljajo, da bojo s tem še bolj zaslužili za nakupe raznih lokalov, za visoke plače, ki jih imajo tam zaposleni in tako naprej. Zaradi tega v Slovenski demokratski stranki predlagamo spremembo 2 členov, in sicer prvo predlagamo spremembo v 3. členu, da se jasno zapiše, da je Študentska organizacija Slovenije, da gre za javno osebo javnega prava, in pa v 10. členu, da se zapiše, da za nadzor nad zakonitostjo, za nadzor nad porabljanjem finančnih sredstev in tako naprej, skrbi Računsko sodišče Republike Slovenije. Zdaj, če bi bila Študentska organizacija Slovenije javna oseba javnega prava, zdaj v zakonu tako ne piše, samo piše, da je javna oseba in da si statutom pač sama nekako uredi status, in seveda so si uredili status tako, kot njim najbolj paše, to se pravi, da ni transparentnosti, da če že so neke revizije, da se jih naroča pri zunanjih izvajalcih in se jim seveda pove, kakšne te revizije naj bodo, tako kot je bil primer, ko so sami masno plačali študijo, ki je nekako z enega stališča potrdila, da ne more Študentska organizacija Slovenije biti javna oseba javnega prava, ampak argumentov za to je precej, tudi to, da je članstvo obvezno, študenti si pač ne morejo zbirati, kje bodo sami člani. In če bi Študentska organizacija Slovenije postala javna oseba javnega prava, potem bi zanjo veljal zakon o javnem naročanju, študentski funkcionarji bi morali slediti zakonu o integriteti in pa preprečevanju korupcije, prav tako bi morali slediti in pa v celoti spoštovati zakon o dostopu do informacij javnega značaja, upoštevati bi morali plačilno lestvico, ki velja za javni sektor, in nekako opredeliti delovna mesta v skladu s tem. Za vse bi bilo tudi zadolženo Računsko sodišče, da bi lahko revidiralo in da bi bile redne revizije, in na ta način menimo, da bi lahko na nek način zajezili
to netransparentno porabljanje finančnih sredstev strani Študentske organizacije Slovenije, njenih funkcionarjev in pa tam zaposlenih. To vlagamo v prvo branje, računamo predvsem na podporo Nove Slovenije, Levice in pa Slovenske nacionalne stranke. Zdaj v preteklem mandatu smo bili z Novo Slovenijo in pa z Levico, kar se tega tiče, na enakem bregu. Vendar lepo upam, da bo posluh tudi strani koalicijskih strank, čeprav dvomim, stranka Lista Marjana Šarca ima 3 poslance, ki so bivši študentski funkcionarji. Socialni demokrati vemo, da so tako ali tako zelo povezani z vodilno strukturo na Študentski organizaciji Slovenije. Spomnimo se samo, kako je zdajšnji direktor oziroma zdajšnji predsednik Študentske organizacije Slovenije Klemen Peran, ki je bil takrat, ko smo mi vlagali tisti spremembe ZUJF-a glede same koncesnine, kako se deli, ko je bil predsednik šel v Ljubljani, kako je grozil, da bodo uporabili vsa sredstva, da ta zakon ustavijo, se pravi ne vsa pravna sredstva, ampak napisal je dopis, ki je povedal vsa sredstva. In pa prav tako mogoče bi veljalo računati, glede na to, da sedaj ni več študentskih bivših funkcionarjev v stranki Modernega centra. Skratka, če že govorimo, kako je treba narediti stvari transparentne, kako se je treba lotiti korupcije, potem sprememba teh 2 členov, ki ne pomenita nič drugega kot večjo transparentnost, ne bi smel biti problem in bi moralo iti skozi prvo branje tukaj na plenarni seji. Problem je, ker rečejo, da obstaja nek notranji nadzor. Ta notranji nadzor seveda izvajajo študentje, ki nimajo kompetenc. Zdaj na Tarči smo videli, mislim, da glavnega nadzornika, ki na eno vprašanje 3-krat ni znal odgovoriti, pa je šlo za čisto konkretno, splošno vprašanje, ki ga mora vsak, ki kaj ste imeli na srednji ekonomski šoli poznati, ampak ni znal odgovoriti in ta pač vodi to nadzor. Skratka, tudi nadzornike postavljajo tisti, ki s tem denarjem razpolagajo in menimo, da pač organizacija ne more sama sebe nadzorovati, tako da je edini smotrni način in pa transparentni ta, da Študentska organizacija Slovenije postane javna oseba javnega prava in seveda s tem sprejme vse obveznosti, ki ji pritičejo kot taki. Naš namen je, da bi se denar študentk in študentov in pa seveda tudi dijakinj in dijakov porabljal transparentno, predvsem pa smotrno, to se pravi, da se porablja za tiste stvari, za katere je glavni namen Študentske organizacije Slovenije, oziroma bi vsaj moral biti, to pa je študijski proces, ne pa vse drugo. Hvala. Še kakšno vprašanje? Torej, v preteklih letih je Študentska Iskra podobne ideje poskusila predstaviti slovenski javnosti in je bil odgovor študentskih organizacij, da bi javna subjektiviteta omejala avtonomijo študentskih organizacij. Tako da me zanima, kako se na to odzivate pri vlagateljih. Zdaj, Študentska Iskra se je v prejšnjem mandatu sestala tudi z našo poslansko skupino in lahko rečem, da smo bili na istem bregu, kar se tiče samega nadzora in pa samega odnosa do netransparentne porabe javnih sredstev. Ti očitki strani Študentske organizacije Slovenije so direktno rečeno neumni in ne pijejo vode, kajti Računsko sodišče ne posega v avtonomijo, da bi študentski organizaciji govorilo, kakšne politike ne izvaja. V tem primeru bi nadzor bil samo nad porabo javnih sredstev. Zdaj, če Računsko sodišče lahko revidira politične stranke, državne organe in kaj še vse, me zanima, kako bi se javnost odzvala, če bi politične stranke rekle, ne, nas pa Računsko sodišče ne bo pregledovalo, ker potem izgubimo svojo avtonomnost. Skratka, to so argumenti iz trte izvlečeni in pa tisti, ki na dan pride s takšnimi argumenti, pomeni nič drugega kot to, da nekaj skriva, da želi še naprej, da se to skriva, predvsem pa, da želi še naprej živeti na račun študentk in študentov, dijakinj in dijakov, ki preko študentskega dela ta denar v bistvu prinašajo. Zdaj, prvi korak Slovenske demokratske stranke je vložitev tega zakona, glede na sami splen, oziroma kakšno bo glasovanje, pa se bomo odločili še za nadaljne korake
tudi nekako v smislu zakona, ki smo ga v prejšnjem mandatu že vložili, to se pravi glede na samo porabo koncesnine oziroma glede na procente, kdo kaj dobi iz tistega naslova, ne, ki pač pride strani študentskega dela za to področje. Ja. Na začetku ste omenili, da bi se morali tudi namembnost teh financ preusmeriti bolj v štipendiranje oziroma sam študij, ne pa toliko v zabave, kot ste sami dejali. Nobeni akti zaenkrat tega ne omejujejo in tudi recimo zakon o javnem naročanju tega sam po sebi ne reši, kako bi se potem vi lotili tega, oziroma ali imate tudi to v planu spremeniti? Zdaj, zato bi bilo potrebno spreminjati celoten zakon, ne? Ravno zaradi tega je odbor v preteklem mandatu leta 2016 tudi to, nekako to priporočilo sprejel v vladi, ampak nekega rezultata ni bilo. Seveda je bistveno pri tem samo to, da mi nimamo nič proti zabavam in proti vsem nenazadnje, tudi zabave so del študentskega življenja in pa tega obdobja, vendar pa, da je, kot je bilo pokazano, ne, pri tistih številkah, da je 20% nekje samo izobraževanja in pa sociale, ne, vse ostalo so pa plače, zabave, honorari, kaj še vse, na ta način pa pač zadeva ne more funkcionirati. In strinjam se, da je eden od pokazateljev, da je na tem študentskem parketu nekaj zelo narobe tudi sama slaba udeležba študentov na volitvah, ki potekajo na univerzah oziroma na posameznih fakultetah. In če bi imeli študenti pregled dejansko, kam njihov denar odteka, če bi nazadnje imeli tudi potem možnost, ali bodo člani ali ne bodo, verjamem, da bi bila potem študentska organizacija sama prisiljena narediti ravno to, kar ste vi omenili, to se pravi, da bi se začela ukvarjati manj s tistimi postranskimi zadevami, več pa s tistimi, kar dejansko jaz verjamem, da je namen in bi moral biti. Zaenkrat predvsem kaže na to, da bi moral biti, ker se pač te stvari ne izvajajo tako, kot bi se morali. Hvala. Če ni več vprašanj, hvala lepa. Hvala za udeležbo, hvala lepa.